Jaz rišem v bistvu z vidika otroških oči, ne, in sem združila vse stile iz preteklosti. Imeli smo revije, kjer so bile ilustracije od znanih slikarjev, pa knjige so bile ilustrirane z vrhunskimi slikami. Z teh sem se učila, potem smo imeli tudi zgodovino slikarstva, sem tudi to rada gledala. Potem sem pa združila vse ta znanja, ne, in gledati sliko kot informacijo. Recimo en mejhen bo narisil, kar najprej vidi. Ne. Če on gleda od strani in od spredi, da ima vso informacijo. Zato sem se lotila teh ilustracij tako, da ima žival na eni strani obe oči, ne. Morajo se videti vse štiri noge, če jih ima. Tako da po moje je to otrokom všeč. Ko izhajam iz otroštva, pri mojem delu, ne, se spomnim, da smo se vsi čudili vsemu, ne, in strah te je in nikoli ne veš, kaj je res, kaj ni. Ne. Eni to ohranimo in pol gledamo vse skozi te otroške oči in rabimo humor pred realnostjo. Ne. Eni pa zelo zgodaj odrastejo, ne, doživijo marsikaj in ne rabijo tega stekla, kako bi rekla. Jaz poskušam biti proti tem vzgojnim namenom odraslih in uvesti v knjigo razmišljanje svobodno, mal heca, ne, tudi recimo vprašanja zakaj, ne, pol odgovarjam totalne umne odgovore, ne, tako da zmeri sem se približala otrokom tako enim, ko so sramežljivi, ne, da sem čist neki trapast ga rekla in pa se je on opogumil in se je začel z menoj pogovarjati. Delam na tem, da se približaš otroku skozi hec ali pa da se postaviš eno stopno manj, ne, tako da on začuti, da si njegov prijatelj lahko, ne, ne sam tist, ko komandira, pa hoče nekaj od njega, ne.